Tako kot vsi otroci na tem svetu, je imel tudi slonček Jakonček mamo in očeta. Mami slonici je bilo ime Liza, očetu slonu pa Jaka. Daleč naokoli ni bilo tako navihanega slončka, kot je bil Jakonček. Mama Liza je zagovarjala njegove norčije. Oče Jaka pa se je držal za glavo in trobental. Veliko otrok sva že imela, takšnega paglavca pa še ne. Oče je danes slabe volje, je rekla mama Liza, kar pustiva ga. In je poljubila Jakončka. Potem ga je vprašala. Jakonček, še znaš tisto pesmico, ki te je naučil stric Fric? Bi mi jo zapel? Še jo znam, še, je pokimal Jakonček in se oglasil. Kadar sem priden, sem slonček Jakonček, kadar nagajam, sem slon Jakon, a to vam povem, sem skupaj na glas, da lepšega slončka nikakor sem jaz. A to vam povem, sem skupaj na glas, da lepšega slončka nikakor sem jaz. Zdaj pa leteci k teti Mici in stricu Fricu, ampak naravnost tja, da je ne boš popihal v gost. Tam te lahko ujamejo ljudje, ki prežijo za takšnimi majhnimi lepimi slončki. Kaj pa naredijo z njimi? Je zanimalo Jakončka. Ujamejo jih, zvežejo, vržejo na voz, potem pa z njimi v mesto, v živalski vrt ali cirkus. A, to mora biti lepo v mestu, v živalskem vrtu ali v cirkusu, je modroval Jakonček. Mati Liza pa je rekla, Jakonček, ti si še otrok. Ti še ne veš, kaj je mesto in cirkus in živalski vrt. Tam ni ne mame, ne očeta, ne tete Mice, ne strica Frica. Nobenih prijateljev ni. Ni takega prostranega gozda, kot je naš. Ni travnikov, ni tako čistih rek, v katerih se kopaš. Ničesar ni, kar imaš tukaj. Samo da zdaj še ne veš, kako lepo in prijetno je vse to. Jakonček pa je poslušal mamo le z enim ušesom. Ko je odkorakal z doma, mu je rojilo po glavi le mesto, živalski vrt in cirkus. Mimogrede je pozabil na teto Mico in na strica Frica ter je zakolovratil po gozdu. Spotoma je veselo prepeval. Kadar sem priden, sem slonček Jakonček, kadar nagajam, sem slon Jakon. A to vam povem, sem skupaj na glas, da lepšega slončka nikakor sem jaz. A to vam povem, sem skupaj na glas, da lepšega slončka nikakor sem jaz. Hodil je sem in tja in gor in dol, naenkrat pa čaf! Kje pa sem? Je trobental iz jame, v katero je padel. Zdaj si še v jami, ne bo pa dolgo, ko boš na vozu, čez nekaj tednov pa v mestu in v cirkusu, so Jakončku odgovarjali ljudje, ki jim je padel v past. Kaj bo pa mama rekla? Je vekal Jakonček iz teme. Na mamo kar pozabi, saj si že fant od fare, kaj bi takšni lepostavni slončki pri mami? So mu govorili in ga vlekli iz jame. Če se je še tako upiral,
so ga imeli 1, 2 na vozu, ki je odškripal po vijugasti prašni cesti neznano kam. Dolgo, strašno dolgo so se vozili. Najprej z vozom po zemlji, nato z ladjo po morju, zatem spet z vozom. Prispeli so v veliko mesto in na velik prostor, kjer je stala velika okrogla platnena hiša. Okrog nje pa je bilo vse polno pisanih voz. Tu je, so rekli ljudje, ko so slončka Jakončka bolj mrtvega kot živega potegnili z voza in ga pokazali direktorju cirkusa. Koliko si pa star? Je direktor vprašal Jakončka. 8 mesecev, je mencal Jakonček. Kako te pa kličejo? Jakonček. Jakonček si, se je smehljal debelušasti direktor. Si hodil v šolo? V malo šolo, je odgovarjal Jakonček. Kaj ste se pa učili v mali šoli? Računati? Znaš kaj računati, a? Znam, je pokimal Jakonček in začel. En slon in en slon sta 2 slona. 2 slona in 2 slona so 4 sloni. 4 sloni in 4 sloni je 8 slonov. Če 2 uideta, ostane še 6 slonov. Dovolj, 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 se je na ves glas smejal direktor. Znaš še kaj, ti navihanec? Eno pesmico, je sramežljivo rekel slonček in zapel. Kadar sem priden, sem slonček Jakonček, kadar nagajam, sem slon Jakon, a tu vam povem se skupaj na glas, da lepšega slončka nikakor sem jaz. A tu vam povem se skupaj na glas, da lepšega slončka nikakor sem jaz. Direktor cirkusa mu je zaploskal, potem pa ga je peljal v enega izmed cirkuških voz, kjer je slonček Jakonček potem stanoval. Zjutraj na vse zgodaj so že začeli z vajami pod platneno streho. Najprej so se učili, kako naj hodi po 2 nogah, kako naj se priklanja, kako naj zbija žogo, kako naj na slonjem rivcu prenaša baletko in še. Ko je vse to dobro znal, je prvič nastopil pred občinstvom v cirkuški areni. Vsako točko, ki jo je pokazal, so gledalci sprejeli z viharnim odobravanjem. Za konec svojega nastopa pa se je priklanjal na vse 4 strani in zapel. Zdaj šele je završalo pod platneno streho. Le malo je manjkalo, da ljudje niso sedežev planili v areno. Otroci so Jakončku metali bombone in piškote, gospe so mu pošiljale poljubčke, vsi pa so kričali: še nam zapoj, Jakonček, še! In Jakonček je še enkrat zapel svojo pesmico. Kadar sem priden, sem slonček Jakonček, kadar nagajam, sem slon Jakon, a tu vam povem sem skupaj na glas, da lepšega slončka nikakor sem jaz. A tu vam povem sem skupaj na glas, da lepšega slončka nikakor sem jaz. Kako mora biti zdaj srečen tale Jakonček, ko ga ima vse tako rado, so govorili gledalci,
ki so židane volje odhajali iz cirkusa. Pa so se hudo zmotili. Jakonček je bil vse prej ko srečen. Na nič drugega ni mislil kot na mamo Lizo, očeta Jaka, na teto Mico in strica Frica, na prijatelje in sošolce. Spomnil se je tudi materinih besed, zadnjih, ki jih je slišal od nje. Jakonček, ti si še otrok? Ti še ne veš, kaj je mesto in cirkus in živalski vrt. Tam ni ne mame, ne očeta, ne tete Mice, ne strica Frica. Nobenih prijateljev ni. Ni takega gozda, kot je naš. Ni prostranih travnikov, ni tako čistih rek, v katerih se kopaš. Ničesar ni, kar imaš tukaj. Samo da zdaj še ne veš, kako lepo in prijetno je vse to. Potem je Jakonček utrujen in žalosten zaspal, a ko je zatisnil oči, se je nenadoma prebudil in slišal, kako so ljudje prepevali njegovo pesmico, ki se je izgubljala v temi in daljavi. Sen slonček japunček, pada nadajan sen slon japun, a tu vam pobігнем skupaj najprej, da lepšega slončka nikakor sem jaz. A tu vam pobігнем skupaj najprej, da lepšega slončka nikakor sem